Še enkrat, dobili smo zahtevnega nasprotnika, to je popolnoma jasno v tej fazi tekmovanja, vendar smo odločni v temu, da že na prvi tekmi prinesemo, iz prve tekme prinesemo domov super rezultat, zelo visoko. Jaz sem po sami tekmi na Islandiji rekel, da mi je mogoče favorit Slavija, ne? Zdaj pa, ko odpisuješ Rijeka, zdaj bi bilo vse drugo verjetno na tapeti, najmanj bi bil nogomet. Potem, ok, to bi bila Astana sigurno moštvo, katero se je dodobra spoznalo oziroma bi sigurno prišli bistveno boljše pripravljeni kot takrat, ker veš, kaj te čaka na onem drsališču v 16 metrih, umetna trava in tako naprej. Tu pa nekaj izkušen NK Maribor z Izraelci že ima. Se ne motim, smo pred leti tudi šli že na ponedeljek, to pomeni, da smo imeli en trening več in bomo poskušali tudi tokrat iti malce prej, lih zdaj tega, da bi se na pogoje, ki vladajo tam, navadili. Optimalne razmere niso. Ko se ti enkrat zgodi, da igraš povratno tekmo od zunaj, lahko gradiš na drugačen način. Enostavno moraš postaviti neko strategijo, glede na to igraš prvo tekmo. Tako, zdaj pač je žreb tako, kot je. Igramo prvo tekmo na gostujočem igrišču, zavedamo se, kaj pomeni prinesti domov nek rezultat, kateri ti omogoča, da spet pripraviš neko določeno strategijo, kakorkoli. In dejstvo pa je, da z vročega gostovanja, ne samo zaradi tega, ker bo izredno vročo ozračje, tudi sam temperament vsega in kar se dogaja na igrišču, so informacije take, da je to izredno živo. Mi moramo tu najti način in neko idejo že imamo v glavi, kako se postaviti po robu, jih tam narediti nervozne, jim zabiti gol in pripeljati rezultat tak, kateri nam daja na domačem igrišču možnosti, da smo popolnoma mirni in osredotočeni in da delamo. Vemo, da so na domačem terenu izredno agresivni, vse na začetkih tekme in najdli bomo način, kako se odlično pripraviti na njih in jih potem jasno poskušati premagati. Tekmec je dober, vendar imamo tudi mi veliko kvalitet, katere nas lahko prinesejo naprej. Pričakujem težko tekmo in upam na najboljše. No, to je to.